Zdravo sem, pozdravljeni na nadaljevanju resnodnevnega programa Radija Študent. Okrogla miza aktualna politične redakcije z delovnim naslovom, ki je pač zdaj naslov, in prišla je svoboda, kdo so njeni obrazi in druga lica. Torej, preštete so vse glasovnice, oddane na volitvah v državni zbor. Predsednik državne volilne komisije Peter Golob in direktor službe Dušan Vučko sta včeraj predsedniku republike Borutu Pahorju predala zapisnik o ugotovitvi njihovega končnega izida, ki je že objavljen v uradnem listu. Predsednik Pahor je nato podpisal ukaz o sklicu ustanovne seje državnega zbora, in sicer za prihajajoči petek 13. maja ob 11. uri. Ampak že prej, danes, na dan zmage in na rojstni dan Radija Študent, v aktualno politični redakciji na tej okrogli mizi gostimo nova imena med poslanci. Kdo so, kaj zagovarjajo in zakaj se bodo zauzemali Lucija Tacer, Lenar Džavbi, oba iz Gibanja Svoboda, in ter Damjan Zrim iz Socialnih demokratov. En lep pozdrav vsem skupaj in hvala za udeležbo. Preden izvemo odgovore, naj še uvodoma povem, da smo imeli z organizacijo tega dogodka približno toliko težav kot državna volilna komisija z ugotavljanjem mandatov oziroma določitve mandatov poslancev. Z nami bi morala biti tudi skoraj poslanka Ana Černe iz Levice, ki pa je zaradi napake v programu, ki je izračunal mandate, ostala brez poslanskega stolčka. Namesto nje bo Levico zastopala Tatjana Grajf iz Maribora, ki pa danes žal ni mogla se udeležiti mize. Pa bi ti morda, Blaž, za začetek na kratko povzel, kaj se je pravzaprav zgodilo, da je prišlo do te napake, da je šest kandidatk in kandidatkov kandidatov preuranjeno odpiralo šampance ob tem, ko so mislili, da so izvoljeni za poslance. Ja, šlo je za dejansko neko neljubo napako, ki jo državna volilna komisija pojasnjuje v napaki v računalniškem algoritmu. Gre za to, da so bili mandati po Dontovem količniku izračunani pravilno. Prišlo pa je do napake pri razdelitvi zadnjih šestih poslanskih mandatov po Drupovem količniku na podlagi razdelitve v volilnih enotah, in potem, ko so to preverili še dve neodvisni podjetji in pa Fakulteta za matematiko in fiziko Univerze v Ljubljani, so ugotovili, da je dejansko bila napaka v eni vrstici kode, ki je tam že od leta 2014, ampak je do zdaj zaradi take razdelitve mandatov še nikoli ni bila relevantna, ampak so zdaj vse tako zagotavljajo uspešno uredili in so volitve regularne. Ja, prav tako nam je žal, da se zaradi zdravstvenih težav, da je zaradi zdravstvenih težav udeležbo odpovedala Vida Čadonič Špelič, kandidatka NSI, izvoljena v ta sklic in kot nadomestna poslanka v sploh prvi sklic pred 28 leti. Pa tudi, da z nami ni Andreja Hojvika, izvoljenega na listi SDS in podpredsednika Slovenske demokratske mladine. No, pa če začnemo kar s prvim vprašanjem. Na današnji dan, pred 72 leti, je Robert Schuman predstavil tako imenovano Schumanovo deklaracijo. Zato danes v ta namen obeležujemo Dan Evrope. Pa me zanima začetek, kako vsak posebej, kaj vam osebno pomeni Evropska unija. Pa če začnemo mogoče kar tam na moji desni skrajni. Moram pršket? Ok. Lepo pozdravljeni, jaz sem Lucija Tacer, iz Gibanja Svoboda. Ok, kaj zame pomeni Evropska unija? Zdaj, ta prva asociacija na to je Erasmus, izmenjava, ki mi je v bistvu še nekak dodatno potrdila pozitivna čustva, ki jih imam do Evropske unije. Jaz tudi kot pravnica dojemam to mednarodno organizacijo v bistvu kot nek ena zelo pozitiven korak v prihodnost, zato ker nam zagotavlja mir in tega se mogoče zdaj v luči dogajanj v Ukrajini zavedamo malo bolje, koliko je to dejansko pomembno. Tako da, ja, zame je Evropska unija naša prihodnost. Meni je prva asociacija in posnetek je bil, kako se vrti se voda radosti, Jean-Claude Juncker pa Cerarja po riti trepla. Ne? Tako da to mi je prva asociacija.
šalo na stran. Absolutno je, po moje, na evropskem prostoru so te v 19. oziroma v 20. in 21. stoletju so te multilateralni projekti večinoma neki, k čemer moramo stremeti. Zdaj, recimo, da je Evropska unija najuspešnejši primer tega. In na vse zadnje pač je to nekaj pozitivnega, nekaj, kjer nas, kako se že reče, ne, združeni v različnosti. Ne? Ja, ne? Se mi zdi, da je to nekaj, neka v bistvu civilizacijska pridobitev na tem kontinentu. Je pa absolutno treba do Evropske unije postopati tudi kritično, tudi skozi neko prizmo tega, da enostavno neki procesi v Evropski uniji so premal transparentni, so premal konc koncu tudi demokratični, če smo že pri tem, ne? In da moramo stremeti k temu, da se Evropsko unijo institucionalno vsedeljno reformira, hkrati moramo pa stremeti k temu, da čim več nekih odločitev na ravni EU, da so sprejete v kar se da recimo temu neki dobri veri, neki dobri luči, v bistvu bolj enotne. Ne? Tako da to. Če lahko samo skočim, kateri procesi so premalo transparentni? In... Zdaj, ne, najbolj Prvi je ta moment, kjer imaš ti pač moment lobiranja v Bruslu, ne, pač to je na primer problematičen problem. Ta je na primer premanj transparenten, ne. Drugi je, da absolutno lahko govorimo o tem, da bi lahko še kakšen dodatni demokratičen proces uvedel. Ne? Zdaj, Evropska komisija Evropska komisija je sestavljena potem, kako se zmenijo ljudje, kako se zmenijo predsedniki, kako se nacionalne vlade se zmenijo, kjer komisar gre načeloma v Evropsko komisijo. Ne? Tako da na tej ravni bi bil jaz absolutno odprt za pogovor o tem, kako bi mogoče tukaj mal demokratizirali te procese. No? Zdaj, hvala na besedi. Damjan Zrim, Socialni demokrati. Kaj mi pomeni Evropska unija? Zdaj, odvisno, odkot gledamo, z katere smeri, lahko gledamo, je to pač določene države centra, ki izkoriščajo periferijo, to bi v času finančne krize rekli. Kot sem zgodovinar, lahko rečem, pač projekt miru, pač stabilen projekt miru, ki se je začel z Schumannovo deklaracijo, pač prvo skupnost zapremo od Kinjeklo in ta skupnost se je gradila in zdaj imamo zdaj po novem 27 članic, ne, Britanci so se strelili v koleno in odšli, pač neka dikcija. Drugač pa ja, projekt miru, na katerem mislim, da moramo graditi. Jaz sem sicer še nekaj časa zaposlen v teh institucijah, torej do četrtka, ko mi bodo dali odpoved, tako da bom pač šel v rang niže, torej nacionalni parlament. Mislim, tu velja kaj pojasnilo, da ste v bistvu delovali v kabinetu evroposlanke Tanje Fajon. Jaz sem asistent evropske poslanke Tanje Fajon. Do četrtka, ko se bo pač mi poteče pogodba oziroma me bodo ruknili ven. Zdaj, kot sem rekel, federalisem, pač mislim, da so te institucije preveč ohlapne, da bi še več določenih moči moral prenesti na te institucije. Zdaj, koliko bo ta tandem francosko-nemški, zdaj, Scholz je že sicer socialdemokrat, kar malo zamerim, da bo spet bildal vojsko. Na drugi strani imamo liberalca Macrona v Franciji, ki dejansko imajo plan, da se spostavijo neki zametki, prvi zametki evropske vojske, da ne bo več 27 vojska in da bi to bil kao antipol NATO. Zdaj, sicer sam mislim, da tista organizacija je zastarela, hvala Bogu se tudi vlada oziroma imamo novega predsednika v Združenih državah Amerike in za časa te ukrajinske krize bi bilo vprašanje, če bil Trump v ovalni pisarni.
pač mogoče to za začetek. Ok, hvala. Mogoče preden delujemo, samo še za ljudi, ki zadi stojijo, spride še nekaj stolov, če se kdo želi usest. Pa tudi, kadarkoli med potekom te okrogle mize, vas vabam, da če ima kdo kakšno vprašanje, ki se navezuje na to, kar govorimo, da kar dvigne roko in bo pač takoj lahko vprašal, da ne bo čakal do konca. No? No, če mogoče spet nadaljujemo tam, kjer smo končali, se pravi pri vas, gospod Zrim. Kaj vam pomeni socialna demokracija in kako dojemate ta koncept, glede na to, da mogoče ljudje niso na zadnjih volitvah prepoznali vaših vrednot ali pa glede na to, da pač glede na vaš rezultata, ne? Se pravi, kak, v bistvu, a mislite, da je to bil problem, da niste dovolj dobro predstavili socialne demokracije, ali je problem to v razumevanju socialne demokracije? Mislim, se to ni samo za zadnje volitve, ne? Če gledamo podporoč socialnih demokratov v Sloveniji, postopno pada. Ok, dobro, da ne pridemo do imena Borut Pahor in tako dalje. Kaj mi pomeni socialna demokracija? Jaz sem se, prije sem prišel v Podmladek, sem bil član stranke in sem se enega lepega večera odločil, sem glih pisal eno seminarsko nalogo za sociologijo, da dajmo prebrati manifest. Ne? In sem se odločil, prebral in ajda, to je neka politika, ki naslavlja vse tematike, je zmerna, išče rešitve in pač proba uskladiti, da vsi so na koncu zadovoljni. Ne? Ma pa tudi ta socialni čut za delavce in tak dalje. Rezultat stranke. Mislim, da smo pač vsi skupaj, torej ta koalicija KUL in naši novi partneri Gibanje Svoboda, preveč dobro delali, da smo videli, da pač ne treba zdaj igrati na, pač na ene politike, ampak imamo na drugi strani nekoga, pač kateri je navaren, ne samo za državo, širše nam lahko škodi in to je pač premijer v odhodu, hvala Bogu. In pač mislim, da smo tukaj naredili ta uno, ne toliko, da bi zmagala, sicer veliko ne dela pod neke rezultate, da bi lahko dobili tudi 14 mandatov, da tu vidim pač, da smo tako slabo dobili. Ampak mislim, da vse na koncu je zmagala Svoboda in to pravim pomen besede. Ampak če mogoče ostanemo pri tem konceptu same socialne demokracije, kako ga razumete? Se pravi samo kot neko zmerno politiko? Ali... Ja, zdaj, socialni demokrati so tisti ljudje, kateri se radi znotraj stranke tudi kregamo. Ne? In da prav je kregamo, ker imamo na določene poglede pač nekaj malo različnih rešitev. Zdaj, sam bi rekel, da pač zmerna politika, tista, katera ni mogoče najglasnejša, ampak vseeno zna pri določenih vprašanjih pametno odreagirati. Tukaj mislim predvsem na to. Ne. Ok, hvala. Omenili ste, ne? Zmagala je Svoboda in tukaj je na dlani vprašanje, kaj pa vama, recimo, pomeni Svoboda? Stranka ali koncept? Mislim, Svoboda z malo, da ima tako reči. Z malo. Zdaj, tle gre za kalorično močno besedo vseh pomenih. Ne? Gre, ne? Ja. jaz mislim, da gre predvsem v najprej za veliko. Ne? Mislim, da ga pomeni za posrečen izbor imena. Ampak v bistvu v teh časih, v katerih smo živeli zdaj, je v bistvu svoboda, meni osebno pomeni svoboda, da gremo v center, da ne vidim več to polcajo. Meni svoboda v resnici v teh časih pomeni, da je dan državnosti, da ni zaprt cel center. Ne? To je taka zelo konkretna definicija, mislim, kar se meni tiče. Najhujši moment, ki se mi je zgodil v teh dveh letih Janševe vlade, je prav, ne? Pač kako je tle... Kako je postalo v tej državi normalno, da je policijska marica na Prešercu? Tega včasih ni bilo, živim, pač sem iz centra doma, tega včasih ni bilo, ne? Zdaj pa sploh tržne več noben, ne? Tako da to, da ne govorimo o graji na meji, ki jo je res Cerarjeva vlada postavila, ne? To treba povedati. Spravo, to je kot antipod temu. Zdaj ne bo več. Zdaj ne bo več. Jaz upam, da do poletnih počitnic. No. Mislim, da že junija štartamo. No. Mogoče samo repliko ste imeli, ne, gospod Zrim?
Ja, je rekel koncept svoboda. Nekaj časa nazaj smo imeli referendum v vode, ne, ki je, to je bila prva nezaupnica Janševe vlade in socialni demokrati smo imeli takrat svoboda, ne, in očitno se je prijel dobro, ne, tako da, sem to bi rad. A si ti dokončal, kaj si mislil reči? A ja, kaj meni pomeni svoboda? Ok, Lenart je zdaj govoril tako konkretno, glede na to, kaj pač nam ni bilo omogočeno zdaj v zadnjem letu. Zdaj, mogoče z vidika prihodnosti, meni svoboda tako abstraktno pomeni, da lahko živim v eni državi, kjer bom imela možnost, da delam nekaj, kar me veseli, kar me osrečuje, da bom motivirana za to, da bom to delala in da bom imela pogoje, kjer lahko to dobro delam. In pa, da bo je nasplošno, ker kot vemo, a ne, trenutno živimo v svetu, kjer imamo velike neenakosti, tako da, da nam bo omogočeno tisto neko, nek minimum, da bomo imeli začetno pozicijo, iz katere lahko dosežemo to, če želimo karkoli pač želimo početi. In pa poleg tega, ne, da omogočimo nek, ta, neko to začetno točko za vse, pa da tudi se nekako znebimo, kakor se le lahko, stereotipov in drugih nekih predsodkov, ki nas ovirajo pri tem, da bi delali stvari, ki jih želimo, tudi kot družba, tako da, ja, da neko strpnost to ne samo nazaj. Ja, in kako boljše doseči spremembe kot v parlamentu. Zdaj pred dnevi, minulo sredo, ste se z novo izvoljenimi poslanci iz vaše stranke, bodoče poslanske skupine, prvič srečali na spoznavni pijači, pa tako, če rečemo recimo čez prst, koliko vaših poslanskih kolegov ste poznali že odprej in koliko ste jih spoznali na novo, to je vprašanje za oba. Ja, mi smo imeli srečo tle v Ljubljani, da smo zaradi narave pač Ljubljane zelo veliko skupaj delali z vsemi kandidati iz tega dela in to je kar tam okrog, koliko je to 12-13 ljudi. Ja, sami iz Ljubljane, ker smo se res dobro poznali, ker smo cel mesec se veliko videvali skoraj na dnevni ravni. Potem ostalih, jaz bi rekla, da vse skup polovico, no, recimo smo govorili, dve tretjine smo se poznali tako mejhno, pozdrav, drugo pa pač iz konvencij, pa to smo se pa vsi poznali. Tako da je zdaj dve dogodkov. Jaz mislim, da poznam, da sem že, mislim, jaz sem bil res velik med kampanjo na trenutku, tako da sem relativno vse poznal, mislim, da eni trije mi manjkajo. Ampak bi pa tle izpostavil, da v resnici mislim, da te to vprašanje je v resnici lahko postavite tudi kakšno SDS-ovcu, no? Pa, ki so kukor stabilna stranka, 30 let se poznajo med sabo, ne? Ja, nih tla, ne? Ja, ne, vse vem, ampak pač jaz garantiram, da 8 ali pa 7 novih poslancov SDS-a se med sabo ne pozna, niti ne poznajo vseh tistih, ne? Tako da ta vprašanja so sicer pač relevantna in so sploh tudi zdaj drugič tudi ful taka catchy, ne? Ampak ni pa, se pa tudi v ustaljenih strankah načeloma ne poznajo vsi med sabo. Ne? Jaz mislim, da tudi, če dam eno vprašanje, ne vem, če je 88 kandidatov, oziroma, ne, Patrik je imel 12, 87 kandidatov, če čisto vsaj ga poznajo. 86. 86. No, ne, tako da, ja. 70 jih poznamo. Ja, no, ja, točno to, ne, ja. Ok, gospod Zrim, kot generalni sekretar Mladega foruma, v bistvu vi skrbite za nekak stik z mladimi, če bi lahko rekli, se strinjate. Operativni del, ja. Operativni del, ja. Tam od zadaj je moj namestnik, tako da mogoče. Okay. Glede na rezultate sporednih volitev, ki jih je na dan volitev delala Mediana, je vaša stranka v populaciji med 18 in 24 letom dosegla le 3,9%. To pomeni, da če bi volili le najmlajši, bi vaša stranka izpadla iz parlamenta. Prehitelo bi jo celo Gibanje Povežimo Slovenijo. Zato me zanima, kako komentirate to raziskavo, ki se je izkazala za precej natančno. Vidite to kot poraz Mladega foruma, kot poraz stranke, kako vidite ta rezultat? Ne vidim to kot poraz Mladega foruma, zaradi tega, ker po številu članov vse teh uradnih evidenc, ko jih imamo in moramo poročati uradu za mladino, smo še vedno največji politični podmladek v Sloveniji.
Definitivno vprašanje je, kako je socialna demokracija zadnja leta nagovarjala položaj mladih. Po moje bi lahko tu iskal odgovor, zakaj jih niso nagovorili. Tudi samo zgolj z eno kampanjo ti mlade ne moreš odgovoriti. Ne? Hitro ti znajo, mladi so pač postavili se zase, trmasti smo vsi, ko smo bili enkrat malo pod 24 let stare. In hitro se ni zameri določena zadeva. In socialna demokracija je vedno bila stranka, ki je bila tudi v vlade. In, in ta poglavja nikoli niso prav naslavljali. In to je dejansko resnica. Zdaj, mogoče tu lahko najdemo ta problem, zakaj pač je socialna demokracija doživela poraz strani mladih. Ne? Torej mislite, da so se jim zameri še bolj, kakor pa Počivavšek, Čuš, Kangler in ostali v Povežimo Slovenijo? Zdaj, odvisno, kje, z katere baze gledamo. Če gledamo z mesta, so bolj liberalna, medtem ko je podeželje dokaj bolj konzervativno. Jaz prihajam z Goričkega, to je dokaj konzervativno okolje. Ne? Biti tam izvoljen je strani sploh socialne demokratije nekaj, se lahko šteješ čast. In tudi mladi gledajo mogoče malo na to drugače. Ne? Zdaj, vladi moramo prejšnji priznati, da so ene konkretne stvari speljali sploh na področju infrastrukture, mogoče Nova Slovenija, ostali so pač kradli, imeli afere in tak dalje. Ne? Po moje bi tu videl to, ne? Da smo pač različni. Ne? Na podeželju tudi malo bolj konzervativno potegnejo mladi. Ok. Ker ste gliho menili, da prihajate iz Goričkega, se pravi, izvoljeni ste bili v okraju, enem izmed dveh okrajev Murske Sobote. Socialni demokrati ste glede na zadnje volitve, pa tudi zgodovinsko, tokrat izgubljali v mestih, kot ste že nekako omenili. Pridobivali pa ste, čeprav pravite, da je bolj konzervativna, na periferiji. Med sedmimi poslanci je bila v zelo urbanem okolju izvoljena le Tanja Fajon. Pa še to v bistvu z drugim najslabšim rezultatom. Kaj to pomeni za usmeritev oziroma delovanje ne samo SD-ja, ampak poslanske skupine? Bo to v bistvu nekakšen odmik od vodstva stranke, ali bo poslanska skupina kljub svoji, v bistvu, svojemu poreklu dejansko izvrševala ukaze centrale, če malo karikiram? Ukaze centrale. Poslanska skupina je samostojna in po predsedstvu ni nobenih konfliktov znotraj med, če tako rečemo, med centralo in poslansko skupino. Zdaj nismo še podeželska stranka, ampak ne, to bi spet mogoče rezultati volitev to pogazali. Tudi v mestih je stranka Gibanje Svoboda imela večjo podporo kot na podeželju in po moje tudi ta razkorak. Ne. V mestih so dejansko še bolj dali nezaupnico volivci Janezu Janše, medtem ko se na podeželju lažje prišel do volivcev posamično. Ne. Po moje je to. Ampak to ni neka nova stvar tudi na volitvah leta 2018. Ste v Ljubljani izgubili tako proti LMŠ-ju, SMC-ju in Levici. Se pravi, že takrat niste nagovorili urbane populacije, čeprav ni bil tazga odpora proti Janezu Janši. Bom kar rekel, mogoče se zgodovina lahko dvakrat ponovi. Dajmo, da se to tretjič ne zgodi. Ne? Ok, imamo vprašanje iz publika, ajda. Ja, tu mislim, da dva problema sta. Ne? Pač mi vseeno kot delavska stranka smo mal v zadnjih letih zašli, ne zgolj v Sloveniji, ampak socialni demokrati v celotni Evropi. Ne? In namesto, da bi nagovarjali delavski razred, so urbani razred, torej višji srednji sloj začeli nagovarjati in s tem izgubili svojo bazo. Ne? Na podeželju je pa zgodba čist drugačna. Tam lahko priješ, v bistvu, mi radi rečemo, da se v Prekmurju vsi poznamo. Ne?
da smo tako majhni. Mogoče je tu delček resnice, ne, da priješ v neko vas, tam vsaj enega ali do dva poznaš in tam lahko gradiš določeno zgodbo. Vsaj moja izkušnja z volilne kampanje je bila taka, ne, da nisi poznal vsega, poznal si nekoga in aha, poznaš njega, ne poznam, aha, to je pa naš kandidat za poslanca. In tak sem jaz gradil zgodbo, naprimer, na Goričkem. In zato sem bil mogoče bolj uspešen kot nekdo v mestih. Jaz, če bi delal v kampanju sredi Ljubljane v centru, ja bo, kak ti pa naj vem, koga nagovarjam. En je Prekmurc, en je Štajerc, imaš tri Korosce, en je pa Skopra. Pa enega Šiška sem dobil, ne. In noben pa me ne more voliti, ne. Vse sem pa prepričal in on bo glasoval za socialno demokracijo, Korosci bodo glasovali za socialno demokracijo, pač problem, imamo različne tipe kampanj. Ne? Zdaj po moje kampanja je bila sam proti, da se zamenja to oblast. To je bil glaven cilj in ta cilj je izpolnjen. Zdaj se stavljajo koalicijsko pogodbo, včeraj sem tudi bil na pogajanjih in dajmo čim prej, da imamo novo vlado, da preprečimo še nadaljnje kradovanje in tako dalje. Je samo način kampanje, ni vsebina kampanje. Vsebina kampanje je definitivno pomembna. Brez plačen vrtec je na podeželju tako pomemben kot v mestih. Vsi, ajde, je bilo to za vprašanje za vse. Ja. Zdaj, to je itak razkorak med ruralnim urbanim, to je v bistvu zdaj v svetovni politiki rato v bistvu nekaj polnoma običajnega. Ne? V Sloveniji mislim, da ima velik pomen imajo socialne interakcije na vasi, ki so pač centralizirane velikrat v cerkvah, ne? Tega je v mestih manj oziroma je to praktično nepomembno in iz tega ven je zelo težko vzpostaviti neko terensko platformo, na kateri ti dobiš ljudi. Ne? Mislim, sej, jaz bom obratno rekel, ne? Jaz sem delal urbano kampanjo, meni urbana, ker smo želi na kampanji bili, meni je urbana kampanja veliko lažje, ker imamo sposod ljudi, si v stiku z ljudmi. Na vasi pa terenskih mrež, recimo temu na levo od sredine terenskih mrež resnih več ni. Ne? Pa sindikati so po moje na najnižji točki v zgodovini, kar se terenske mreže tiče. Ostaje ti Zveza borcev, ostaje v resnici. Zveza borcev je še najbolj terensko razvejana organizacija v tej državi. Ne, se smešno, ampak ne. Zveza borcev ima 42 tisoč članov, meni se zdi. Ne? In ti se je neka platforma. Ne? Pa gasilci, ja, se strinjam. Sam gasilci nimajo ideološke konotacije. Ne? A ki bodo prej imeli drugo, kot v to, no. Si ti gasilc, ne? Predsednik si zgodil. A, no, ja. jaz mislim, da tam je vprašanje bil že odgovor, ne. Kakšna je vsebina, da ti izredno targetiraš urbano prebivalstvo? Po moje, mislim, tiste stranke, ki bolj nagovarjajo razkorak med revnimi in bogatimi, ki je v bistvu na podeželju tak isto izrazit, kot v mestu, imajo v resnici tam še slabši rezultat. Bolj, ki nagovarjaš ta razkorak načeloma, nimaš boljšega rezultata vsaj v Sloveniji, ne? Ruralnem področju. Ne? Tako da, moj recept za to, bi bilo to treba rešiti, je, da ob tem številu ljudi, ki so zaenkrat vpeti v našo stranko, pa v SD, da grejo ljudje na teren, ne, da grejo ljudje na, ja, tudi na vaške veselice, ne, konc koncev, ne, da se, ker tega ni, tega se do zdaj v nobeni, recimo približno progresivni organizaciji, je teren bil v resnici, ma vedno je v bistvu zapostavljen, ne. Tako da, trebamo tem reko infiltracija v vse pore, družbe. Ja, sem jaz si predstavljam, ne, v bistvu, kako bi ta desni komentarjat potem odreagiral na širjenje svobode pa v gasilskih veselicah. Ni problema. Ne, ni problema. Mislim, sem že kdaj to delal. Najprej se sliš tako zelo... Mislim, se je razširilo potem to, kaj. Ja, se da. Ne, okay. Posod se da. Mislim, če se da v Šentjoštu pa v Horjulu, se bo dal tudi kaj drge, no.
Ja, jaz bi nadaljevala še s tem, kar si začel, pač, da je rešitev zagotov temu, da so predstavniki bolj v stiku z ljudmi. In zdaj prva stvar tukaj, ki se mi zdi pomembna in jo velikrat pozabljamo, deloma najbrž tudi zaradi našega volilnega sistema, ker mogoče bi ga bilo treba spremeniti, ampak je dejstvo je, da kot poslanci smo predstavniki ljudstva, ne samo tistega okraja, iz kjer smo. In posledično bi, kolikor jaz razumem to, mogli tudi biti v stiku z ljudmi po celi Sloveniji, ne samo tam, kjer je pač ti najbolj udobno, iz tam, kjer si. Poleg teh srečanj v živo, ki so zelo pomembna, se strinjam in moramo delati na tem, da bomo več na terenu, pa mislim, da mi prinašamo, še posebej kot mladi poslanci, še to digitalno perspektivo, kjer tudi lahko prav dosežemo ljudi po celi Sloveniji in velikrat ravno tisti iz podeželja potem lahko pridejo na več dogodkov, kakor sem slišala, ko sem med korono recimo organizirala različne dogodke in je bil odziv ravno ta, da so se lahko več vključevali pač namenje bilo mladi iz podeželja. Tako da mi smo v naši skupini mladih, ki še ni uradno podmladek, ampak bo v kratkem, smo tudi med kampanjo bili zelo aktivni na socialnih omrežjih, uporabljali te res vključujoče metode, da smo dobivali feedback od ljudi in jaz mislim, da bomo tudi tako nadaljevali in bomo tudi s to digitalno komponento poskušali nekako premostiti to distanco med državljani in predstavniki. Tle je ta pomemben point, recimo, demokratizacija na lokalni ravni. Ne? Ok, participativni proračun, ja, ampak to je odločanje o projektih, ne o policijih. Se prihajajo lokalne volitve, kakšni so plani? Jaz mislim, da tle bomo mi šli gradualno v to, se pravi postopoma. Tle smo, mislim, da zaenkrat bomo šli na to raven, ki sem rekel, na participativne proračune v vsako občino. In na to, da se pa potem to eventuelno odločanje o projektih transformira v odločanje o policijih. Ne? Zdaj, tle imamo v resnici, tle ni treba odkrivati tople vode v različnih mestih širom celega sveta, pravzaprav tle ni omejeno vzhod na zahod. Je že ful dobrih praks. Ne? Naprimer, zdaj med COVID-om so v Bristol City v Veliki Britaniji bil dober koncept, ker so imeli so problem greenhousinga, ne? In kaj so naredili? Ob moderaciji, mislim, da 40 ekspertov so objavili javno razpis, dajte se prijaviti ljudje, ki ste zainteresirani za to, se jih je 10.000 prijavili, so od teh jih, mislim, da 60 žrebali in je 60 ljudi, ki so bili naključno izbrani iz različnih interesnih sfer, od delavcev do ne vem, nisem da bi v mestu, da so bili, ne vem, zaposleni na občini. V neki kombinaciji, za en vikend so jih na Zoom zaprli in so dobili 6 policijov ven iz tega, kaj se je potem mestni svet zavezil, da jih implementira. To se mi je ena taka ful dobra vključujoča praksa. In jaz mislim, da tudi to bo na ruralnem, bodo te stvari koristile. No? Zdaj, oba sta bila izvoljena v Ljubljani, ne? Torej v volilnem okraju Vič, Rudnik 3, Vigospa, Tacer, in pa v Šiška 2. Vi, gospod Žabi, zdaj smo zraven mestne hiše, ne? In ravno danes je ponovno kandidaturo za izvolitev za župana napovedal Zoran Janković, pa me v bistvu zanima, glede na to, da poznamo pa zgodovino predsednika vaše stranke Roberta Goloba in pač povezave z Jankovićem, se na tej ravni, pa da veste, kaj dogaja, ali imamo tukaj, mislim... Jaz tle nimam odgovora. Ok, ne vemo. Pa bi vi osebno bi podprl... Torej, ne glede na to, ali bo Gibanje Svoboda dalo svojo podporo listi Zorana Jankovića, ali bo šel Janković z listo Gibanja Svoboda na volitve, ne glede na to, bi vi svojo osebno podporo Jankoviću dali. Jaz sem o tem že... To je zelo relevantno vprašanje. Jaz sem načeloma tle demokratični centralist in se bom stranki, pač kar bo načeloma, se bom tle sledil temu, kar bo rekla stranka, bi pa načeloma... Ker mislim, da je to za vsako stranko važno, da ima glavno mesto svojo listo in svojega kandidata. Tako da, kar se mene tiče. Okay. Nisem pa v tej stranki. Gospod Tacer, osebna podpora, ja, ne?
Ja, imeli bomo svojo listo in svojega kandidata, zelo, zelo upam in bomo. Mislim, jaz, če, ko bomo vključeni v te pogovore, bom zagovarjala. Okay, zdaj, če gremo v zadnjem, malenkost naprej, v zadnjem komentarju aktualne politične redakcije z naslovom Globi in Golobice, se je kolegica Tija Kozjek spraševala, kaj bo trovalo dejstvu, da je v ta sklic državnega zbora izvoljeno rekordno število poslank, 36, kar je za 10 več kot v iztekajoči se sestavi parlamenta. Pa me zanima, čemu pripisujete tak uspeh, sploh kandidat Gibanja Svoboda, ki bo imela v poslanski skupini 41 poslancev, celokupno 22 poslank? Ja, eno je, da smo imeli veliko žensk na listi za ne vem točnega odstotka, ker na, v okrajih poleg tega, pa tako, kakor je tudi pri mladih veliko izpostavljamo, so bile v izvoljivih okrajih. A ne? Ker to je, glede na trenuten sistem, ki ga imamo, ni se smiselno hvaliti, da statistika, mi ne vem, mladih žensk, ki se jih daje na, na liste, če jih dajo v okraje, kjer nikoli iz te stranke noben ni izvoljen. Tako da to smo izpostavljali tudi pri mladih, ker sva mi dva bila sicer glavna predstavnika, pa nas mogoče številčno ni bilo toliko, kot v drugih strankah, ampak so dejansko bila oba dva izvoljena, ker so nas dali v okraje, kjer sva imela možnost in verjamem, da se je podobno zgodilo tudi glede spolne reprezentativnosti. Ok, mogoče predvsem vprašanje spet za gospod Tacer navezavi na to. V bistvu zdi se, da ni dovolj samo, da si ženska v politiki, ampak je pomembno tudi, v kakšni meri feminizem določa tvojo pač, politično delovanje. Pa me zanima za vas osebno, pa lahko tudi druge dva odgovorita, a v kakšni meri bo feminizem določal in usmeril vaše pač, politično delovanje kot poslanka in kot članica Gibanja Svoboda? Hvala za vprašanje. Ne govorimo dosti o temu. Feminizem je ena beseda, ki nas nažalost še vedno nam je neprijetno včasih o tem govoriti. Ampak to enostavno pomeni, da si prizadevamo za to, da bomo imeli moški in ženske v naši družbi enake možnosti in priložnosti. In seveda to je absolutno cilj, ki ga zasledujem jaz v svojem delovanju in tudi naša stranka. Glede na naš program. A ne? In tako da, ja, če vprašanje v kakšni meri, v celotni meri, a ne? To bomo zasledovali. In verjamem tudi, da bo naša politika, država delovala bolje za to, ker če bomo omogočali nek prostor, kjer so ljudje razbremenjeni teh spolnih stereotipov, to je nekako se navezuje na tisto, kar sem na začetku govorila, se bomo bolj svobodno odločali o temu, kaj želimo delati, kako lahko prispevamo in jaz želim živeti v taki družbi. Matija, vprašanje. Ja. Jaz sem eno vprašanje. Zdaj, predsednik Gibanja Svoboda Robert Golob je ob 8. marcu mislim, da zapisal, da čestita vsem ženskam in tistim, ki se identificirajo kot ženske. Zdaj, kar vprašanje za vse tri. Kaj mislite, da je želel s tem sporočiti in kako vi razumete to njegovo sporočilo? Ja, glavno načelo tukaj je načelo nediskriminacije, ki ga zasledujemo v stranki. In to pač velja na vseh področjih, enako s tem sporočilom, mislim, da je to želel sporočiti, ne? Da se zauzemamo za to, da bomo živeli v državi, v družbi, kjer bo čim manj diskriminacije s ciljem na diskriminacije. Tukaj v tem primeru je šlo za transgender osebe. Samo še mogoče, če dopolnim to vprašanje. Ali so torej bi naredili distinkcijo med ženskami in osebami, ki se identificirajo kot ženske? Kakšno? A lahko še enkrat? Ja, če, v bistvu sprašujem, če pojem ženske ne zajema oseb, ki se identificirajo kot ženske. Če tukaj obstaja neka distinkcija, da je mu predsednik, bodoči predsednik vlade izpostavil? To pa jaz ne bi odnegal imeno, ker tudi nisem. Ja, pa za vas osebno. Če ženska ne vključuje oseb, ki se identificirajo kot ženske. Jaz bi tukaj vbrala pač pristop svobode. Jaz, če se nekdo, ki se identificira kot ženska, smatra kot ženska, jaz to spoštujem. Če se ne, tukaj pač jaz kot heteroseksualna oseba in pač ženska, ki sem se rodila v telesu, kjer se počutim udobno, ne bi nekak svojih pričakovanj projekcirala na druge. A bi torej voščila pol drugače formulirala? Ali? Jaz osebno... Lej,
čist iskreno, ne, ker smo tukaj mladi, ne, mi smo strpni in se lahko o tem pogovarjamo. V primeru, da je to neka tema, kjer hočemo biti čim bolj vključujoči, jaz mislim, da bi se lahko pred naslednjim 8. marcem zbralo skupini ljudi, ki se ukvarjajo s temami enakosti spolov in LGBTQI pač tematik in se z njimi posvetovali, kaj bi bilo najboljši način, mogoče tudi za prihodnje. Še vidimo, kaj za dodati. Zame vsebno ni razliko, kako se pa kdo počuti, da bi bilo treba narediti to distinkcijo, tako da jaz nimam težav, da je bilo to, jaz osebno pač ja ne vidim razlike. Da ti odgovorim, mislim, da je to vprašanje za dr. Roberta Goloba. No, vse morda prideš, kdaj na radio študent. Zdaj, za vas, gospod Zrim, malinko smo že razdelali, dobro, mislim, to ni še toliko kadrovsko, ne, kar se tiče župana Ljubljane, ampak SD-ju se v tej konstelaciji koalicije obeta mesto podpredsednika oziroma podpredsednice državnega zbora. Zdaj, trenutni vodja poslanske skupine Matjaž Han je danes sporočil, da to bo podpredsednica, ker izbor samo po sebi zoži na dve poslanki, Mejro Hot in pa Bojana Muršič, pa me zanima, če se morda že ve, katera izmed njih bo zasedla to mesto. Pravočasno boste izvedeli. Ampak definitivno bo ena od njih. Okay. Bojana Muršič je zaradi afere z nakupi flisov enkrat z tega položaja že odstopila. Pa me zanima, kako higienično bi bilo, da če enkrat že odstopila, da ta enak položaj zasede ponovno. A se vam to zdi higienično? Pa kaj to povejo standardih vaše stranke? Moram povedati, kaj so. Ok, to pa je vprašanje zdaj. Bojana Muršič je bila na demokratičnih volitvah izvoljena v demokratični zbor Republike Slovenije in če so ji volivci namenili ta mandat, mislim, da to moramo spoštovati in vkolikor so ji lahko zaupali, lahko tudi upravlja to vlogo. Moje mnenje. Ampak, slovenski volivc je pozabljiv. Sam da bi še dodal to mogoče, ona takrat ni odstopila z mesta poslanke, samo z mesta podpredsednice državnega zbora. Ja, v Sloveniji imamo različne standarde, lahko ukrade sendvič. Vse po vaših standardih sprašujem. To je bilo prvo vprašanje. Se pravi, kakšni so standardi vaše stranke? Odvisno od primera, ampak nisem bil takrat vključen v stranko, tako da ne morem komentirati. Če bi osebno mislite, da je to primerno? Ali... Ni primerno. Kako je afera? Ne, sprašujem. No, ampak tudi, mislim, mar se koga verjetno zanima, kaj se zdaj s temi flisi dogajale, boj, da so bili zraven še kuliji, ne? Torej, mislim, Žan, ti si, za kulije je ekspert Janez Janša pri svojih sorodnikih. Ja, v bistvu šlo je za to, da ne bi gospa Mušič z občinskimi sredstvi nabavljala nekaj material promocijski za stranko SD in je zato odstopila z mesta podpredsednice državnega zbora. Ok. Zdaj pa eno... Če se laksan, v bistvu včasih je to tudi tak malo sivo področje, ne? Pa ni točno definirano, ne? Zaradi ja, ker jaz sem tudi občinski svetnik in določen dar z občine ti pripada, da lahko imaš določen, naprimer, znamke lahko kupuješ, kuverte lahko kupuješ, take stvari, da si v stiku z voljivce. Flise tu niso noter šteti, definitivno. Okay. No, zdaj pa vprašanje za gospoda Žavbija. Vi ste bili še do nekaj časa nazaj v šanjenju Levico, pa me zanima, zakaj ste se odločili za politični prestop v Gibanje Svoboda? Je šlo za nek preobrat v vrednotah ali je šlo za čisto politično preračunljivost? Jaz bi tle ta odgovor imam toliko nekih plasti. En je ta interni, katerega se tle ne bi spuščil, če kdo tle. Ampak pač ja, odnosi tam absolutno niso na neki ravni. Druga stvar je pa ta, da je v resnici v Levici takrat zadnje 4 leta, ne, jaz sem bil v Levici od avgusta 2018 pa do konc leta lanskega. Da enostavno tam ni šlo več naprej v smislu
in tako javno, politično, pač tam, zdaj, koliko so bili tam izvedljivi projekti, tam vmes, za moje pojme, v eni niso bili, ene pare bilo dobrih, ostajam pa pri mnenju, da Levica je v, od leta 2014, kar je v javnem prostoru, da je izpostavila, odprla neke tematike, ki ne bi bile odprte, če Levice ne bi bilo tam, hkrati pač tako na diskurzivni kot na, na politični ravni je rešila neke probleme, ne samo na nacionalni ravni, tudi na lokalni ravni. Jaz sem bil predvsem se z nacionalno ravnjo v Levici, nikoli nisem ukvarjal, sem se bolj z, z lokalno. Sem se bil enkrat samkrat v parlamentu na, na eni kavi. Se pravi, se vaše vrednote niso spremenile in mislite, da je boste lahko tako uspešno uresničevali v gibanju Svoboda ali pa mogoče še bolj? Ja, ja, ja. Jaz takrat, ko sem, sem pol tam končal zgodbo v Levici, sem vmes imel, sem bil prepričan, da bom to kampanjo oddelal z kavča in da se ne bom vključval na kar, sva se po nekom spletu slučajem z, z predsednikom Gibanja Svoboda, takrat, ja, takrat je živel predsednik, sva se usedla in sem v resnici potem, ok, dejmo se malo vsebini začeti pogovarjati in ne vem, recimo sem jaz postavil pet točk, kjer res ne bi šel čez, ne, pa smo se pogovarjali, najprej sem postavil stanovanjih, kakšna so pač tam njegova mnenja, pa je tam v resnici imel boljše odgovore, ki jih je takrat imela Levica, za me vse govorim. Pa so se potem pogovarjali o zeleni transformaciji, pa je v resnici imel tako ene trikrat bolj izvedljiv program, ki ga je takrat imela Levica. Pa so se potem začela pogovarjati o, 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 o zdravstvu, pa da tam recimo lahko rečem, da tam je bil, še ni bilo toliko izdelan. Ampak načeloma jaz se z, tako zelo intimno se, se 90 do 95 odstotkov programa Gibanja Svoboda polno strinjam. In enako je bilo v Levici. Vsaj za, zdaj ne, proti koncu ne več. Ne več. Okay, zdaj bomo šli bolj tako na kratko, pa v bistvu boste samo direktno odgovorili, ker so bolj ali manj niso ja ne vprašanje, ampak tako v eno, eni povedi. In sicer, v katerih parlamentarnih odborih bi želeli sodelovati kot poslanci in pa kater cilj boste zasledovali kot poslanka, poslanec, pa tukaj ne sprejemamo nekih odgovorov, mislim, ne bo konkretno, no, ker tako, rad bi delal za kulturo, vsi bi radi delali za kulturo, no, pa gremo tako. Mogoče gospa Tatar. Malo se staro počutam, ampak ja, se je v redu, da me kličete, gospa Tacer. ok, odbori. To zdaj še ni določeno, tako da, da ne bom kaj narobe rekla, da bom svoje interese. Ja, ja, ja. Izobraževanje, ki je zraven še mladina, to se mi zdi zelo pomembno, da smo tam aktivni. Potem zunanje ali Evropska unija, ena izmed teh dveh, najbrž ne obe, ker bi imela še nekaj notranjih tem, ker sem pravnica. Potem pa pravosodje ali pa notranje zadeve. Jaz bi drugače tudi bila pri komisiji za Slovence po svetu, ker jaz sem v bistvu študirala v tujini, prej sem prišla sem študirati, ampak najbrž ne bom mogla vsega tega, ampak to so neki moji interesi. Potem, kaj bom pa zasledovala kot poslanka, mogoče zdaj le naslednjih parih mesecih. Najprej želim res vzpostaviti komunikacijske kanale na socialnih omrežjih, ker se mi to zdi pomembno in do zdaj poslanci niso bili zelo aktivni tam. Se mi zdi posebej, če imam mlade poslance, se to nekako pričakuje. Poskušala bom biti čim bolj aktivna, te čist konkretne vsebinsko, kako bom komunicirala prek postov, prek live-ov, še nisem 100% določila, ampak to imam namen v kratkem začrtati. Potem zakonodajno, pa posebej na stanovanjski problematiki. Želim zelo biti vključena in navizati dobre stike z ministrstvom, ki se bo s tem ukvarjal, pač to vam ne bom zdaj rekla, da bo čez 6 mesecev rešeno, ker ne bo. Ampak je pa pomembno, da sodelujemo z ministrstvi, kar mogoče v preteklosti poslanci niso toliko delali, ampak da smo res vključeni v ta proces od začetka. Tako da zdaj le za enkrat mislim, da bo stanovanjska moja prva stvar tako osebno, ker se bom fokusirala na njo, ampak na splošno seveda pa tista dnevni rita, ne, da prebereš in se nekako strokovno probaš, kakorkoli se lahko ne odločaš za glasovanja, ki se odvijajo pogosto.
Jaz sem dol na, mislim, da sem dol zvonanje zadeve, Evropska unija, kultura in pa MVK, no, mandatno-volilna komisija. Mislim, da imam to nazaj napisan zdajle. Tako da nekako sledim temu načelu, da bi v svojem delovanju predvsem v dve sferi šel, v lokalno pa v nacionalno, se pravi bi kombiniral to, to varianto. Na eni strani bi pač v bistvu v lokalni sceni zelo veliko na terenu, ne? Zdaj se to sliši abstraktno, ampak mi smo, jaz sem do zdaj že v resnici, ne vem, vsak dan na dveh, treh zadevah razmišljam to čim bolj intenziven, biti bolj intenziven. Hkrati tudi poslanske pisarne v Ljubljani so bolj kaj ne sam za okras bile zadnje čase. To želim v svojem okraju narediti, predvidevam, da na tržnici Koseze, če se bo dal. Še konkretno v mojem okraju je ena pereča problematika, mogoče, če je kdo izdravil Kunaverjeva ploščad, ki so, mislim, tiste, tam je, kako bi temu rekel, ploščice na tleh so pač, izgleda tako, kot pobombardirani v resnici. No? In to je že 20 let tako. No? Tako da to bo en tak lokalni projekt, s katerim absolutno želim v naslednjih 4 letih se ukvarjati. Konkretno vsebinsko, kljub temu, da nisem omenil, da bom v odboru za, mislim, da se imenuje odbor za infrastrukturo, okolje in prostor, v tem odboru ne bom, zato ker verjamem, da je moj, pa še energetika je zraven, da je v moji stranki toliko velik ljudi, s katerimi se bolj spoznajo na te zadeve, to pa ne pomeni, da se z vsemi aspekti stanovanske politike, ki ni samo pač ta fizična izgradnja stanovanja, ampak hkrati ne vem, prometna politika in vse dalje, da se s tem ne bom ukvarjal. Hkrati bi se, mogoče še zadnja stvar, ogromno časa mislim nameniti tudi temu, kako reformirati volilni sistem, se pravi, ena varianta je ta nek splošni zakon, ki bo verjetno... Do tega bomo še prišli, pa čisto konce. Še pridemo, ne. Druga stvar je pa, kot sem pa verjetno že danes večkrat bil, se dotiku tega, pa je vrstni neki dodatni instrumenti demokratičnosti v družbi na lokalni, na lokalnem nivoju, naprimer, to se pač tudi skozi parlament da ukvarja. Tako da te stvari bi izpostavil. Ja, tudi mi smo že imeli ta izbor, 6 želja po prioritete. Prva šolstvo. Pač mislim, da bi morali začeti že pri ta malih, torej brezplačen vrtec za vse, ne glede na prihodek starša. To morali kot prioritetno urediti, vse mišljenje socialnih demokratov, ker s tem bi se dejansko razbremenil tisto, kar vedno govorimo, ta srednji sloj. Drugo, mal ne najbolj oziroma socialdemokratsko obramba, ampak ne, da bomo kupovali nepotrebno orožje tankov, kateri so se zdaj v Ukrajini izkazali, da so, niso najbolj funkcionalni, ne. Pup, se je zato smo gledali. Več ni, ne. Ampak bolj v civilna zaščita, reševanje pa to, kot predsednik gasilskega društva, vem, da imamo strašne probleme, dejansko se sami moramo financirati tisti delež, ko nam država zgolj za eno zaščitno obleko, da je to brez veze se skupaj. Eno področje še kmetijstvo. Ne zgolj, da bomo dajali subvencijam kmetom, da pokosijo travnik in je to letno pravilo, da skasirajo. Ampak dejansko, da gremo pač ekološko, zakaj, ne gremo takoj, aha, zdaj pa te pesticide, dajmo vse poškropiti, kar se da in je to to, ne. Pač to smo zadnje leta nekako na nek način tudi spodbujali. Zdaj, eno pa je še, ko sem se izbral, je pa infrastruktura Goričkom, vsaj če za naš del govorim, ampak smo poslanci za celo Slovenijo, ne za določeno območje, ima toliko enega potencijala, naprimer tudi v turizmu, ki ga moramo izkoristiti, ne,
sem se zagovornil tudi kolesarske poti tam, ki je malo vse skupaj povezala pa dvignila to infrastrukturo, katero nujno potrebujemo. Zaenkrat to. Ok, omenili smo volilno zakonodajo, ker se namreč bližamo počasnemu zaključku te okrogle mize. Zdaj se števek strank v parlamentu brez Slovenske demokratske stranke bo 61 oziroma 63, če štejemo torej Gibanje Svoboda, Socialne demokrate, Novo Slovenijo in pa oba poslanca narodnih skupnosti, kar je več kot dvotretinska ustavna večina. Dovolj torej, da se sprejme spremembe volilne zakonodaje. Pa me zanima, to je vprašanje spet za vse, ste naklonjeni v zakonitvi relativnega preferenčnega glasu, kot ga poznamo na volitvah v Evropski parlament, ali vpeljavi morda celo absolutnega prednostnega glasu? Lahko začnem. Zdaj, Janez Janša je enkrat na soočenih rekel, da je Nova Slovenija samostojna stranka. Ne? Zdaj, koliko je to res to mislil, da bomo prišli do te dve tretjine. Prej bi bil za absolutnega. Spogel se za relativnega prej. Jaz tle ne bi šel toliko ostro proti Novi Sloveniji, vsem so oni enkrat že za ta zakon, v tem konkretnem primeru so oni že enkrat glasovali za ta zakon, ali koliko je takrat zmanjka, mislim, so bili trije glasovi. Tako da ja, jaz bi podprl, bi pa tudi absolutnega podprl. Jaz pa ne bom izbrala zdaj med enim ali drugim, ampak ker je to pač res, to je zelo pomembna sprememba. In želim se malo temu posvetiti, pogledati. Definitivno pa preferenčni glas se mi zdi prav način, ne, da se bojo tudi volivci počutili bolj nekak, da vplivajo na to, kjer osebo specifično bojo postalo parlament. Ampak spremembe volilne zakonodaje v tem sklicu, ja. Ja, seveda pozabila sem, da sem imela na tistem sezdanju tudi ustavno komisijo, ki ravno zaradi tega bo v tem mandatu pač pomembna. Gospod Žal je omenil manjkajoče glasove v prejšnjem sklicu državnega zbora. Najprej se je po pogovorih in posvetovanjih s predsednikom države Borutom Pahorjem nakazovalo, da je ta 60 glasov možno doseči. Potem po prestopu poslanke Vide Danuša iz Slovenske nacionalne stranke v Slovensko demokratsko stranko je ta glas zmanjkal, ampak ni zmanjkal samo ta glas, tudi v Socialnih demokratih sta zmanjkala dva glasova. Govorimo poslanki Bojani Muršič in Predrag Baković, ki sta pa oba ponovno izvoljena. Bosta ona dva tista, ki se bosta tukaj pridružila SDS-u in ponovno v bistvu ovirala spremembo volilne zakonodaje ali se pač spremenila svoje stališče? Mislim, to bi bilo vprašanje za njih dva. To je vprašanje za njih. Kar se tiče poslanske skupine, vendar le do določenih tem se poslanska skupina... Socialni demokrati tisti, ki bodo dejansko na koncu tisto končno bremzo partisani in do spremembe ponovno ne bo prišlo. Zdaj imamo volilni sistem, kateri načeloma bi lahko rekli, da koristi organiziranim strankam. Kot je vaša. Recimo. In SDS-o. In tudi delno NSI-jo. Sam sem zagovornik, da se mora spremeniti volilni sistem. Zdaj, kako bomo, to mora biti širša razprava, ne spet na vrat na nos, nekaj bomo spremenili, bomo vsi ploskali en dan in potem se tu izkazali, da zadeva ne funkcionira. Ampak vseeno bi rajši videl, da imamo absolutni preferenčni glas, da ljudje dejansko izberejo, ne, zdaj pa, potem pa spet, zaradi tega, ker večinoma ljudi da spet listi glas, ne dejansko in lahko tam stranka si preferira, koga hoče imeti v državnem zboru. Vkolikor pa ti imaš absolutni preferenčni glas, pa si ti lahko, moraš dejansko zbrati nekoga, da bo tebe zagovarjal v državnem zboru. Ampak vprašanje se navezvalo na to, če bo Socialni demokrati spet na konc tisti manjkajoči glasovi do 60 poslancev. Pri nas v stranki se nič ne ukazuje. V primeru, da bosta ponovno, oziroma ne bosta za spremembe, ljudje so demokratično odločeni in na njih ne smemo vplivati. Vse čisto legitimno stališče. Okay. Za konec smo v bistvu samo še to zanima. Se pravi, danes ne prezujemo samo dneva zmage, dneva Evrope, dneva Ljubljane, ampak tudi rojstni dan Radia Študent. Obstajamo že od leta 1969, pa me zanima, kakšna je vaša opredelitev trenutne situacije, v kateri se je znašel radio
In tudi do študentskega organiziranja, ki je posredno privedlo do te situacije. Pa če to še ne bomo čez pet na zisto. Kaj pa če bi zelo Okay, radio študent, najprej bi rekla, da se mi zdi, da delate zelo pomembno delo in všeč mi je, kakšen pristop imate, tako pač res kritičen in to rabimo v družbi, ne, da se skozi čekiramo. Zdaj, trenutno, kakor vem, kaj se dogaja, je nek, je blokada strani študentskega zbora, nekaj financiranja. In sprememba statuta, na katerega je vezano financiranje. Tako da ja, načelno stališče, verjamem, da je treba vas financirati, ker mislim, da ste zelo pomemben pač del naše skupnosti. Zdaj, čist specifično glede študentskega organiziranja ne bi zdajle govorila. Bi pa rekla, da bomo, mislim, jaz kot poslanka bom delovala zato, da se bo, da bo to čim bolj transparentno. In da bo nadzor tam, ker mora biti nadzor, to je moje stališče in priznam, da ne vem vsega o tem, kako zdaj deluje organizacija in se vam namen o tem tudi več izobraziti, ampak ja, to je prioriteta, da se naslovi študentsko organiziranje in da se preoblikuje način, da bo dejansko služil študentom, da bomo s tem denarjem nekako videli rezultate za študente. Jaz vem, da čestitam drugače, ampak mislim, da tle je glavni problem financiranja, ne, in odkot pride. Ne. Zdaj, če mislim, da ja, da je treba stvar v resnico samosvojiti. Moje mnenje, da je treba stvar v samosvojiti. Od zakona radio študent? Ja, podpiram. Oziroma amandma na proračun. No. Jaz podpiram. Sem to že tudi danes povedal na okrogli mizi. Jaz mislim, da sicer je pač da vrnem žogico, no, pač tam se bo veliko bolj stabilno financiranje, ima revizija poslovanja bo te pa težja, ne. Ampak ne, absolutno. Jaz sem za to, da se to direktno iz proračuna. No. Moje osebno mnenje, ne vem, kakšno je v resnici niti stališče Ereša do tega. Vem, da so bili poskusi, da bi prišlo preko univerze. To mi je tudi bivši rektor Papič sva enkrat govorila o tem. Se mi zdi, da je boljšo tega, kar je, ampak da bi bilo pa verjetno, kar se mene tiče, če bi prišel zakon o radiju študent, bi ga jaz osebno podprl kljub temu, da bi, če bi bila moja poslanska skupina proti temu. Imaš moj glas. Zdaj sam tak malo za intermezzo. Ko sem se jaz prvič srečal z radiju študent, v začetku študija sociologije, obča sociologija ena, Milica Antič-Gaber povabi radio študent v predavalnico, jaz sprekurja, aha, zdaj pa to so eni, mislim, da smo neka risanka je vdaja, ne, če se prav ne bo te mi bila takrat bila, ne. In mi smo to sodelovali, meni se to bolano zdelo, ne, kaj zdaj mi to delamo, ne, pač prav uno, z navdušenjem si poslušal. Kar se pa tiče samega financiranja pa to, kjer je volja, tam je pot. Danes je vse stvar dogovora, za take bedarije smo v tej državi našli denar, poti se pa tudi za nekaj pametnega bo našel. Upam, da jo tudi vi najdete. Lucija Tacer, Lenard Žaubi, Damjan Zrim, hvala, ker ste se udeležili okrogle mize aktualna politična redakcija z rojstnodnevnim programom. Nadaljujemo jutri in sicer znanstvena redakcija ob 18. uri v Atriju ZRC SZU pripravlja Baltazar in Vivo. Oddaja Baltazar odgovarja v živo, na kar ste vabljeni in pa seveda na veliki koncertni dogodek v četrtek, 6. popoldanska, Porto Morto, Metr, Balans in Meduzalem. Pridite. Blasko.